Po svetu je na prvi pomladni dan odzvanjala pesniška beseda. Na pobudo Unesca je namreč 21. marec svetovni dan poezije. Po mnenju generalne direktorice organizacije Irine Bokove ima poezija moč, ki nima tekmeca. To je moč, ki nas predrami iz vsakdanjika, da bi nas opomnila na lepoto, ki nas obdaja, in na trdoživost človeškega duha, je zapisala v poslanici. Ob tej priložnosti se po svetu zvrstijo številni dogodki. V Slovenskih konicah sta verze Minatijeve bogate dediščine prebirala Darja Gajšek in Blaž Švab. Lojzka Špacapan pa je na klopci ob Ivanu Minatiju prebrala izbor svojih pesmi. To sonce, samo to sonce, mehko in volneno bo piskovala, dokler bo zunaj dan. Doklej bo ranjena svetloba blaga iskala naročja mojega praga. Jasnini čisti, čez modro nebesno pisto spuščalo se bo sonce, dan za dnem, z žalostjo neizmerljivo, žalostjo isto. Nabrala sem toplih pomladnih večerov, modrin in poletnih dotikov neba in veter, ki nas skrivaj me v polju objema in v sinih lučeh komaj dihati zna. Nabrala sem toplih poletnih večerov, jesen, ko je potrkala v okna srca, prelet ptic neke noči, tik pred zimo, nabirala z žalostjo, vse sem nabrala, kar je šlo mimo. Ko pride žalost, grem z njo na vrt. Poletje se mi tiho predaja. Morda smo zdaj junija, morda šele maja. Božam zeleno rast. Prekopavam, presajam vse od kraja. Kadar delam dež, moram biti sama. Zapahnem dori, v veži čevlje neslišno snamem in po tej tihi večerni uri delam dež nekje na samem. Nekega dne bo prišlo pismo. Pri vratih ure in ure postavam, zato malo verjetno, da bi me lahko obšlo. Toda čakanje včasih ni utripa zaznati in drobno upanje ugaša med vrati. Pa je na dlani, ni ga bilo letos, ni bilo lani. Pismo je prava majhna umetnina, neprecenljivo drobna bela vezenina, ki daje upanje in vrača čas. Če me spomin ne vara, če nisem od čakanja utrujena, če nisem stara. Zbrani poslušalci in ljubitelji poezije so z veseljem prisluhnili ubranim besedam in si polepšali sončno pomladansko torkovo dopoldne. Pa bo pomlad prišla. Pa bo pomlad prišla z oblaki šumečimi, pa bo pomlad prišla z rožami rdečimi, s tistimi rosnimi, mladimi rožami. O, kak se po rožah tožili. Pa bodo deklicam v mraku oči zažarile, pa se čez nederja majice bele napele, oj, tiste majice z rokavci kratkimi. Kdor jih kdaj božal je, temu pomočili.
pa bo srebrni ščip sameval nad ribniki, vali drhteči se lilijam plaho dobrikali, jug serenado šumel, v senci brez sanjala dva, zvezde visoko bleščale, oj, ne hodite tja. Jaz pa le pojdem takrat za oblaki šumečimi, jaz pa le pojdem takrat za rožami rdečimi. Morda kdaj najdem cvet, morda kdaj srečam oči, tihe, dobre oči, tihe, dobre oči. Odkar vem zanjo, imajo dnevi modre oči in vode barvo njenega krila. Odkar vem zanjo, veter šumi njen glas in rože njene besede govori. Tako rad imam te poletne oblake, njene korake so spremljali, ko je čez trave večerne prišla. Tako imam rad te vrbe ob vodi, zamišljene v tiho, nežno pravljico o njej. Nihče ne ve, kaj šepetajo, samo jaz in se smehljam. Odkar vem zanjo, sem kot avgustovska noč, miren, poln zvezd in daljav. Naj bo ta pomladni dan takšen dan, ko pesem budi v nas vero v moč besede. Besede, ki ni le posoda izbranke pesnikovega srca, ampak vera, da premagamo vladarje podzemlja, ki neusmiljeno terjajo žrtve, da je mrtvih vse več, več kot živih, je zapisal Ivo Svetina. UNESCO 21. marec za svetovni dan poezije razglasil leta 1999, da bi izrazil podporo jezikovni raznolikosti v pesniškem jeziku in ovrednotil poezijo kot simbol ustvarjalnosti človeškega duha.